Lenča, kje je moj sin Friderik? Njegovega prihoda si noči nisem slišala. Pogovora z njim bi bila zelo vesela. Milostljiva, vaš sin je dobro vzgojen in preveč pošten, da bi se po noči klatil po vaseh in zapravljal denar. Samo še enkrat. Že pred polnočjo se je vrnil. Se zaklenil v sobo in noč prespal na gradu. Že spodaj. Visoki gostje bodo kmalo prispeli. Glej, da bo dvorana pravočasno pripravljena. Frideriku naroči, naj obleče novo obleko in si nadene grb našega gradu. Znamenje naše moči in veličine. Zerkut. Ja, tako je, Lenča, če pridejo v hišo visoko. Gostje in bodoča grupica. Je tu vse? Ali ima milostljiva še kakšno naročilo, željo ali potrebo? Mene čaka delo. Z moje strani zagotavljam, da bo vse, kot želite. Vse mora biti v najlepšem redu. Sinu naroči, da ga čaka mati. Naj takoj pride do mene. Das ist alles. Trenat! To je vse. Friderika ni. Ni ga bilo vso noč. Zdaj pa ukaz, pripelji ga. Kje naj ga iščem? Kje naj ga najdem, da ustrečem grofičini želji? Viva. Vam je znano, kje hodi moj sin? Mladi grof je na obhodu posesti že od ranega jutra. Menda je namenjen tudi na štralek. Na štralek? Spet. Zdi se mi, da nekam pogosto hodi tja. No, kaj je? Zakaj ste umolknili? No, bojim se, da mladi grof k staremu Nürnbergerju ne hodi samo po nasvete. Menda se nekaj plete med njegovo hčero Agato in vašim sinom. To naj vas ne skrbi. Moj sin je pameten in ima to žensko le za kratkočasenje. Ko se je bo naveličal, jo bo zavrgel kakor otrok staro igračo. Milostljiva grofica, mislim, da stvar ni tako preprosta. Stari Nürnberger je njenemu druženju zelo naklonjen. Ne bi imel nič proti, če bi njegova hči Agata prišla na grad Hrastovec kot žena mladega grofa. O čem govorite? Se vam blede? Mojemu sinu Frideriku je namenjena plemenita Zofija Stubenberg. Zdi se mi, da je tista protestantska zapeljivka všeč tudi vam. Meni ne. Ona je všeč vsakemu moškemu. Všeč vsakemu moškemu? Le zakaj? Ker je lepa. Ker je najlepša daleč naokoli. Ker so takšne ženske za moške kot med za čebele. Vabljive in pregrešne. Prav ste razumeli, milostljiva grofica. Pregrešne. Ko je bila še otrok, ni kazala posebne lepote. Sedaj pa naenkrat lepotica in najlepša.
se vam ne zdi vse to čudno? Res je čudno in nenavadno. A v lepoti in bogatstvu se s plemenito Zofijo Štubenberg ne more meriti. Prav zato sem nocoj priredila ples, na katerega sem povabila tudi grofa in grofico Štubenberg ter njuno hči Zofijo, da javno oznanimo njuno zaroko. Prepričana sem, da se bodo med Zofijo in Friderikom spletle ljubezenske vezi. In temu bo sledilo vse drugo. Njuni srci se bosta umeli in ljubezen bo pristala. V postelji! Nani grof se boje v zakon, dun ni odstopanja, ne popuščanja. Gut, sehr gut. Nagrad Herbersteinov sodi Zofija Štubenberg in nezanikrna lepotica Štraleka. Popolnoma vam zaupam. Vam to kaj pomeni, herr Trenak? Milostljiva grofica, vaše zaupanje me gane. Ulike in visokih manir vaši milosti ne moremo učitati. Vsaka beseda iz vaših ust je kot kapljica najslajšega vina. Živeli na vaše zdravje, milostljiva grofica, in srečen zakon grofične Zofije. Pankrat! Dobro jutro, draga Lenča, Pankrat. Dobro jutro, graf Friderik. Grofica Margareta so mi naročili, da pridite v Viteško dvorano. Važne pogovore imajo z vami. Oh, zelo, zelo važne. Mati, želijo govoriti z mano. O čem? O današnjem slavnostnem plesu, graf Friderik. Počasi, počasi. Juho, ki jo kuhajo, bodo morali mati sami pojesti. Mene povabljena gospoda na plesu ne bo videla. Tak odgovor sem pričakovala. Grof Friderik, materini želji se morate pokoriti. Gostom na plesu se morate pridružiti. To zahteva manira. Bodite zadržani, redko besedni in kdaj pa kdaj šaljivi. Pa nobene pozornosti, nobenega spogledovanja ali namigovanja. Moja draga Lenča, sprejmem vaše nasvete. Ljubim, da se bom gostom pridružil na plesu. Friderik! Vam na ljubo. Lenča, že to. Ročite vreske pogledce. Friderik! Sin moj, sinoči sem te za manj pričakovala. Lenča trdi, da si se domov vrnil pred polnočjo in da si noč prespal doma. Pustiva te tu. Friderik, ostal si brez očeta in grad brez gospodarja.
vodenje naših obširnih posestev postaja zame kljub pomoči grajskega oskrbnika veliko breme. Čas je, da se uživiš. Kot skrbna mati želim, da mu izbereš dobro nevesto, ki bo ugajala tudi meni. Prav zato sem nocoj priredila ples, na katerem boš lahko pozdravil svojo bodočo nevesto, Zofijo Štubenberg. Dekle plemenite krvi, in grofovskega rodu. Igra na klavir in uči se jezike. Vaš pokorni sin sem. A vaši želji in poroki z Zofijo Štubenberg ne morem ustreči. Ko bo zagledal to plemenito dekle, bo začutil ljubezen in željo, da bo Zofija postala tvoja žena. Osrečil boš mene in sebe. O kakšni sreči govorite, mati? Vaša sreča žal ni moja. To velja za danes in za vse čase. Slivi grofici Margareti von Herberstein je v čast, da sme v svoji sredi pozdraviti barona Hermana von Atemsa in baronico Uršolo von Atems. Milostljivi grofici Margareti von Herberstein je v čast, da sme v svoji sredi pozdraviti grofra Petra von Černija in njegovo ženo, grofico Marijo von Černi. Milostljivi grofici Margareti von Herberstein je v čast, da sme v svoji sredi pozdraviti grofa Hansa Ulriha Eckenberga in njegovo ženo, grofico Marijo Sidonio von Eckenberg. Grofici Margareti von Herberstein je v čast, da sme v svoji sredi pozdraviti grofa Maximiliana von Trautsmansdorfa in njegovo ženo, grofico Zofijo von Trautsmansdorf. Thank you.
filozofija. Danes mora biti vse v najlepšem redu. Lepo se moraš predstaviti. Grofici moraš poljubiti roko in se pogovarjati s princem, grofom. Mati, povejte, o čem naj se pogovarjam? Zofija, pametna si in lepa. Jezik imaš in pamet tudi. Ti, ljubahči, gospoda Friderika samo dobro poslušaj in po pameti odgovarjaj. To je vse in največ, da boš vžeč po to, čemu možu. Milostljivi grofici, Margareti von Herberstein je v čast, da sme v svoji sredi pozdraviti grofa Jurija von Stuppenberga, njegovo ženo, grofico Heleno von Stuppenberg in mlado grofično Zofijo von Stuppenberg. Pozdravljeni. Veseli me, da ste izpolnili dano besedo, da nas obiščete. O, milostljiva gospa grofica, v čast nam je bilo prijazno vabilo. Jezus in Bog daj, dober dan. Bog vas živi, grof z Wurberka. Helena, Zofija, pozdravljeni. No, gospod grof, zakaj ste tako zamišljeni? Ali kaj narobe? No, ne, nič takega. Oprostiti morate mojemu sinu. Delo in nadzorovanje ga večkrat razburita. S podložniki pa je večen križ. Nagajajo, kjer le morajo. Prav imate, milostljiva. Prepričan sem, da bi gospodu grofu mlada žena pomagala lajšati te težave. Prav zato sem vas nocoj povabila, da se dogovorimo glede zaroke med Zofijo in mojim sinom Friderikom. Saj ga boš marala, kaj ne? Milostljiva. No, Zofija. Vsem vendar poznaš gospoda Friderika. Nic se ne boj. Mati, vi me izdajate. Še nikoli nisi bil tako ungebildet.
brez manir. Milostljivi grofici, Margareti von Herberstein je v čast, da sme v svoji sredi pozdraviti gospoda Štefana Nürnbergerja in njegovo hči Agato Nürnberger. Kdo je povabil ta reveža? Sti ste za nikrne graščinice pri Rupertu. Vi, gospod Renak? Ne, mati. Jaz sem ju povabil. Gospod grajski oskrbnik, če ste pri volji, lahko zabavate in kratkočasite grajsko gospodično Zofijo. Lepa je, mlada, bogata, pravšnja za visoke kroge. In sedaj bosta milostljiva grofica Margareta von Herberstein in njen sin Friedrich von Herberstein otvorila svečani ples na gradu Hrastovec. Osramotil si me. Nocoj sem pred vsemi gosti želela naznaniti tvojo zaroko Zofijo Stubenberg. Jaz nisem kriv. Zakaj pa delate vse za mojim hrbtom in brez moje vednosti? Zljubil sem plemenito Agato Štraleka. Nobene druge ne maram. Nikoli ne privolim v to, da bi poročil tisto bajtarico. Zate imam pripravljeno drugo nevesto. Zofijo Stubenberg. Tako sem dogovorila z njenim očetom Jurijem in materjo Heleno. V svoji usodi imam pravico odločati sam. S kom se poročim je moja srčna stvar. Ne bom se vezal z nevesto izbrano od vas. Moral boš, ali pa nisi več moj sin. Spametuj se in pusti tisto bajtarico. Thank you.
videli, kdo bo komu dvoril. Takšnih iger in izivalnih šal ne prenesem in ne dovolim. Gor je oni nič vrednici. Maščevanje ji ne uide. Gospod Stranak, kaj pa vi? Vašemu očetu sem namenjen. O neki zadevi moram govoriti z njim. Oče se slabo počuti in počiva. Gospodična Agata, tudi z vami moram govoriti. Priznati moram, da vas poznam že veliko časa. Zelo mi ugajate. Pustite to, gospod oskrbnik. K-
Kaj bi porekel moj oče, če bi to slišal? Vaš oče naj reče, kar hoče. Resne namene imam. Usrečiti vas hočem. Gospod oskrbnik, zame je še čas. Prepričana sem, da se vam drugod ponujajo lepše in boljše priložnosti. Ne ponižujte se. Samo vi ste tisti, ki vas srčno ljubim. Ne zavrzite me. Verjamem vam, gospod oskrbnik, da resno mislite. A nočem vam zbujati lažnih upov, zato vam odkrito povem, da ne govorite kaj takega z menoj. Zakaj ne? Vam ne nudim lepe prihodnosti. Vse bom storil, da boste moji. Gospod oskrbnik, predrzni ste. Ni lepo, da izkoriščate odsotnost mojega očeta za take pogovore. Gospodična, vi torej zavračate mojo resno ponudbo. Nikdar mi ni prišlo na misel, da bi vas mogla ljubiti. In se kaj takega tudi nikoli ne bo zgodilo. Zato vas prosim, bodite obzirni in ne nadlegujte me s takimi stvarmi. Ne govorite tako. Prepričan sem, da o tem še niste nikoli razmišljali. Vse bom storil, da boste spremenili mnenje o meni. Žal mi je, a ne morem drugače. Odkrito vam povem, da vam ne morem ugoditi, ker do vas ne čutim nobene naklonjenosti. Torej tukaj nimam kaj iskati. Kakor ste rekli, gospod oskrbnik. Še žal vam bo. Morda bo takrat prepozno. Prepričana sem, da tega ne bom nikdar obžalovala. Z Bogom, grajski oskrbnik. Kam pa kam, lepotica moja? Vsaj roko bi mi lahko podala. Ali pa rože, tiste rdeče, ki so znak ljubezni. Še raje bi bele, ki so znak nedolžnosti, če jo še imate. Pustite me, imeno živih in mrtvih, imeno matere, pustite me. Še bolj boš jokala, če ti povem, da bo Friderik vojak. Nad Turke gre. Zavrgla si me, zavrgla lepotica moja. Mene, Mihaela Trenaka! Friderik, samo Božja volja te pripeljala sem. Le čakaj, ti nežna golubica. Prišel bo čas, ko boš nežno grulila v moji dlani. Vse povsod me zasleduje, na smrt se ga bojim. Agata, draga moja, za tebi storil vse. Šel bi v smrt, da te rešim. Trenak je rekel, da greš na vojsko. Reci, da to ni res. Agata, jaz... Kako ne začnem? To je pismo deželnega glavarja. Res odhajam. Moj Bog, kaj sem zagrešila, da mi pošiljaš tako gorje? Agata. Vem, da te je hudo prizadelo. V
bi imaj hudo. Vem, da odhajaš nad Turke po volji tvoje matere. In zaradi mene. Vedno bolj me skrbi zate, draga moja. Poročiti se morava. Še na tvoj. Še pred mojim odhodom nad Turke. Tvoja mati me sovraži. Maščevala se bo. Preveč tvigaš za me. Morda celo življenje. Vse sem že razmislil. Bil sem pri župniku Morenusu. On je najin zadnji up in to lažba. Edini, ki razume najino željo in veruje v voljo Boga. Ljubi Friderik, kaj bom sama brez tebe? Ne zapuščaj me. Ne bom te pustil same. Moja žena boš. Še nocoj. In potem bo živela tu pri očetu na Štraleku. In nič hudega se ti ne more zgoditi. Vojna s Turki pa tudi ne bo trajala večno. Ne smeva obupati. Le nekaj ur nama je še na voljo, draga moja. Bog naj bo z nama. Še nocoj. Da, še nocoj. Friderik bo vojak. Vse to je Trenakova dela. Friderik ostreže po življenju. Hujska grofica. Zasleduje me. A me ne bo dobil. Mati, kaj sem se pregrešila, da se vse okrog mene podira? Vsega, kar se dogaja, preprosto ne morem razumeti. Mati, tako rada imam Friderika. Več kot rada. Srce je premagalo pamet, razum in presojo. Čustva so premočna. Nobene pregrehe ne čutim. Ničesar zoper Boga in čistost duše. Ljubezen je dana od Boga. In še nocoj. Nocoj. Thank you.
spremenite agate Nürnberške, je vse pripravljeno. Sreča je tudi moja in nas vse, ki vaj imamo radi, cenimo in spoštujemo. Vaša milost, za poroko grofa Friderika Herbesteina in plemenite Agate Nürnberške je vse pripravljeno. Bodita srečna in Bog vaj blagoslovi. Vajina sreča je tudi moja in nas vseh, ki vaj imamo radi, cenimo in spoštujemo. Prosim vaju, da stopite pred oltar in sprejmete zakrament svetega zakona. Ali sta prišla sem neprisiljena in sta se svobodno z vsem srcem odločila, da skleneta zakon? Da. Da. Ali sta pripravljena v zakonu vse življenje, drug drugega ljubiti in spoštovati? Da. Da. Ali sta pripravljena za vso ljubeznjo od Boga sprejeti otroke in jih vzgajati po nauku Kristusa in cerkve? Da. Da. Jaz, Friderik, sprejmem tebe, Agata, za svojo ženo. In obljubim, da ti bom ostal zvest v sreči in nesreči, v bolezni in zdravju, da te bom ljubil in spoštoval vse dni svojega življenja. Jaz, Agata, sprejmem tebe, Friderik, za svojega moža. In obljubim, da ti bom ostala zvesta v sreči in nesreči, v bolezni in zdravju, da te bom ljubila in spoštovala vse dni svojega življenja. Prosim vaju, da se izmenjata prstana. Agata, sprejmi ta prstan v znamene moje ljubezni in zvestobe. Friderik, sprejmi ta prstan v znamene moje ljubezni in zvestobe. Kar je Bog združil, tega ne človek ne loči. Taka je Božja volja. Amen. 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 Zdaj sta postala mož in žena. Pojdite v miru. Agata, zdaj si moja žena. Vem, da sem se pregrešil zoper voljo grofice Margarete, zato o poroki
ne sme izvedeti nihče. Bojim se maščevanja. Vem, da boš dober in zvest mož, skrben oče in zaščitnik radu Hrastovec. Spremlja naj te moj očetovski blagoslov. Agata, prišel je čas slovesa. Na vojsko moram. Ostani. Saj si komaj prišel. Ne odhajaj. Agata. Ne poslušaj moje besed. Vsa sem zmedena. Saj vem, da odhajaš na vojsko. Da te kliče dolžnost. Malo se vrnem. Vrni se zdrav, ljubi Friderik. Naj bo moja želja, tudi Božja volja. Verižica pokojne mame je. V medaljonu je moja slika. Naj ti bo v težkih trenutkih drag spomin na zvesto ženo. Hvala. Čuval jo bom kot svetinjo. Ljubila te bom do smrti. In če me več ne bo, vedi, da sem pri tebi in da budim nad teboj. Ljubo moja, mislil bom na to poslednjega diha. Friderik, kmalo se vrni. Čakala te bom in molila, da se vse srečno in dobro konča. Ljuba Agata, ostani doma na gradu. Ostani na gradu, ne odhajaj z doma. Thank you.
Agata. Tvoj Friderik je mrtev. Njegovo glavo so našli. Agata. Lepa si. Pametna. Vredna ljubezni in življenja. Vse ti ponujam. Zdaj nisi več žena mladega grofa Herberštajna. Lahko pa si že danes moja žena. Odklanjaš mene in mojo pomoč. Coprnica si. Iz tvojih oči šviga oken. Iz tvojih ust cedi kači strup. Postaješ kot pes, ki laja in grize. Še boš čutila roke, ki si jih grizla. Ne boš mi ušla. Tebi na čast bodo gorili kresovi. Kaj sem storila? Povejte mi, zakaj sem tukaj? Kaj sem zakrivila in česa me dolžite? Odpustiti ti hočem vse tvoje pregrehe. Še zadnjič ti ponujam rešitev. Grof Friderik je mrtev. Novice so potrjene. Zdaj ste prosti, izven zakonske zveze. Ostanite moja žena in vas rešim smrti. Nikoli. Friderik bom ostala zvesta, če tudi je mrtev. Vaša ne bom nikoli. Coprnice! Ista pisem iz ust čarovnic. Vse ste nedolžne, a polne pregreh in hudih dejanj. Odtočene urja, bolezni, slabe letine do čarovniškega napitka, s katerim žrtve umamite. Še boš čutila moje roke. Nedolžna sem. Bog mi je priča. Torej, nimam tukaj več kaj iskati. Prišel sem kot vaš prijatelj. Odhajam
kot sodnik, ki se mora ravnati po postavi. Sinoči se mi je sanjalo o sinu. Bil je v ječi. Stopila sem k njemu. Ga objela in poljubila. Iz velike rane je odtekala kri. In njegove mrtve oči so njim ozrla moj obraz. Vsega je kriva tista čarovnica. Ta čarovnica. Začarala je mojega sina. Meni pa pričarala te moreče sanje, da bi me ranila in prizadela. Ona je kriva za vso sramoto. Zaradi nje je Friderik odklonil za roko Zofijo in zaradi nje je moral bitko nad Turke. Hedranak? Ste zaslišali čarovnico? Zaradi stanja, v kakršnem je, želim s prvim zaslišanjem še malo počakati. Jednica je zelo razburjena. Še kažete usmiljenje za to čarovnico, her Trenak? To ni na mestu. Zahtevam vso strogost. Ne zasluži, da bi se z njo ravnalo drugače, kakor z drugimi zločinci. Toda, milostljiva gospa grofica, Agata pod srcem nosi vašega potomca. Otroka vašega sina. Ne odlačajte. Sojenje naj se prične čim prej. Milostljiva grofica, jetnica je že nekaj mesecev v ječi. Z njo sem upravil prve razgovore. Kruha in vode se komaj dotakne. Popuščate. Brez dokazov in priznanja ni sodbe.
To velja tudi za Štraleško gospo. Zločinka mora svoj zločin priznati, da bo sodbi zadoščeno. Na grmado z njo! Pokorim se vašemu ukazu, milostljiva grofica. A kaj, če je mladi grof še živ in se nekega dne vrne, njegovo maščevanje nam ne uide. Ah!
Ne, z menoj naj počiva v grobu. No, mi boste povedali, kaj se je zgodilo? Jetnica je rodila mrtvega potomca. Čarovnica, tudi otroka je umorila. Smem pripomniti, da je otrok umrl naravne smrti, zaradi izčrpanosti njegove matere. Sama ga je zadavila. Umrila ga je. Ne, samo čarovništva. Tudi deto mora jo bom obtožila. Iz knjig o čarovnicah je znano. Take ženske umorijo otroka, da si iz njega pripravijo sredstvo za pobeg. Bi ga sicer ne mogli izvesti. Ja. In popolnoma jasno je, da je ta zločinka to nameravala. Čarovnica naj takoj prejme zasluženo kazen. Kakor želite in ukažete, milostljiva grofica.
Da vam predstavim gledališko skupino Kulturnega društva Delavec Lenart. Naši igralci, iskrene čestitke za današnji uspeh in prelepo upodobitev zgodbe o Agati. Agata Nürnberger, Lara Zorec. Friedrich Herberstein, Miroslav Mauko. Margareta Herberstein, Anica Mlinarič. Mihael Trena, Milan Ljubec. Služkinja Lenča, Nataša Bauman. Služkinja Anika, Nita Kocmut. Sluga Amadej, Amadej Ploj. Sluga Hans, Aljaš Garbanič. Grajski vratar Pankac in župnik Morenos August Recer. Baron Herman von Atems in Berič Štroc, Damjan Arcet. Baronica Uršula von Atems, Zvenka Šolin. Grof Peter von Čehli, Cveto Šolin. Grofica Marija von Čehli, Viktorija Zopanec. Grof Maximilian von Trautmannsdorf, Simon Berlič. Grofica Sofia von Trautmannsdorf, Nina Šulin. Grof Hans Urlik von Edenberg, Urban Kukovec. Grofica Maria Sidonia von Edenberg, Katja Koroša. Grof Juri von Stubenberg, Reinhard Pedinger. Grofica Helena von Stubenberg, Nada Cafutan. Grofična Sofia von Stubenberg, Katica Ploj. Stefan Nürnberger, Jožef Ploj. Plemič Simon Mandek, Dani Rajš. Seveda današnja prireditev ne bi bila brez najmlajših otrok. Ema Makuc, Max Makuc, Lili Makuc in Ela Makuc. Filip in Benjamin Ferd. Laura Vogrinec. Juna Melink Bezeljak. Ina Bezeljak. Svoje so dodali tudi glasbeniki. Tajana Novak, Anja Ivec in Zmago Barin Turica. Iskrene čestitke
naši sveži novi režiserki Niki Bezeljak. Lektorica Metka Damjan, kostumografinja Nina Šolin. Oblikovalec svetlobe Gašpar Boginec. Zvočni in za zvok in luč so skrbeli Zvone Novak iz festivalu Zvočanja in naši vrli fantje Jaka Štruc, Jure Tacer in Anej Valkotič. Za izjemne kostume so poskrbele Šivilje, Irena Lorenčič, Suzana Vogrin, Jožica Prašarec, Metka Petelinšek. Snemalci so bili Franc Kopič in Günter Zimmerl, Roberji pa Natalija Juhart, Zdenka Šolin in Dani Ranš. Ekipa z več kot 50 ljudi. Čestitke. Še en poklon, prosim lepa, skupaj z režiserko.